3, 2, 1. Bravo! Štart, hitra trojka na 29 km se je začel. 56. pohod, pot ob žici, hit trojk na 29 km. En aplavz, najbolj Ljubljana, da vas slišimo. To so tekmovalci, ki tečejo na 29 km. Trojke na 29 km. 56. pohoda pot ob žici. Bravo Ljubljana, dajmo jim malce spodbude. Poglejte, koliko jih je, ker 1753 trojk se je prijavilo na 12,29 km letos. Še enkrat upozorilo, Bravo, tekačice!
znajo skozi štart. Zadnje na 12 km. Dajo najmo malo aplauza. Za klip, to je na 12 km. Povejte, koliko je bilo danes. Vseh skupaj pa je 1795 in 335 tistih najdaljših osnovnošolcev in srednješolcev. Thank you.